Hej, vidite, živijo. Evo, zopet se javljam v živo in nadaljujem včerajšnjo temo. Dobila sem zelo res lušten komentar in sicer vprašanje, če lahko majčkeno razložim kakšen trik, na kakšen način recimo lahko merimo, koliko spijemo na dan vode. Tako da, evo, bom danes majčkeno o tem, bom povedala, kako jaz recimo to počnem, pa če slučajno vam bo to nekako blizu, lahko poskusite, lahko mi potem v komentarčke napišete, kako je pač vaše telo to sprejelo, lahko pa tudi napišete svoj trik, tako da različni smo in nam zelo različne stvari tudi pašejo, tako da zato je pa fajn, da skozi raziskujemo na svoje navade, da vsakič nekaj drugače tudi naredimo, tako da je res fajn, da čim več stvari poskusimo in raziskujemo telo, kaj mu ustreza, kaj mu ne ustreza, tako da začela pa bom zdaj kar zjutraj, ko se mi zbudimo zjutraj, smo zelo dehidrirani, zdaj odvisen pač koliko spite, recimo da spimo 8 ur, in v teh 8 urah pač ne pijemo in v 8 urah vseeno pač dihamo in že z dihanjem zgubljamo tekočino. Potem imamo kakšno odejo, ki nam je vroče in že skozi kožo zgubimo veliko tekočine in jo moramo kar nadomestiti, že sam to nočni manko tekočine. Zato je fajn zjutraj, da spijemo en kozarec tople vode, lahko je to topla limonada, tudi lahko daš majčkeno soli noter, tako da res to hidracijo čim bolj nazaj nadomestiš, ker čez noč, po noči, telo res kar fejst dehidrira in je fajn, da mu zjutraj kar damo eno dozo, bom rekla, konkretno dozo pač vode, tako da zdaj boste vprašali, koliko je to, recimo, jaz bi pač rekla 3 do pol litra definitivno, jaz recimo sem prav prinesla, pa vam bom pokazala, tole je moj kozarec, in tlele je približno 4 deci vode in jaz to spijem recimo takoj zjutraj, imam to že vse pripravljeno na teh mojih, evo, bom še pokazala, na teh mojih podstavkih za vodo, to je roža življenja, ki je tudi iniciirana za čiščenje vode in zdravje in dobro počutje, tako da mi že čez noč tudi oplemeniti vodo, in potem jo v bistvu jaz kar lepo potem, ko se zbudim, jo pač spijem, tako da teli podstavki so tudi na moji spletni strani www.lavitas.si, v trgovinici jih lahko naročiš, tako da če te bojo poklicali, ker je to res ful fajn stvar, da enostavno, sploh ne vem, mi na Štajerskem imamo res disaster vodo, polno klora, polno vsega, jaz pač res jo filtriram, že ko pride v bajto, potem jo filtriram z brito, pa še ni dovolj, zato sem pač sama sebi naredila tole, in ful pomaga, mislim, tako iz moje izkušnje. Tako da, če bi kakšnega zanimalo, lahko tudi pač majčkeno greste pogledat, pa če začutite, lahko pač tudi naročite, Imam prav kompletke, tako da jih je več, pa prav tudi zavrčen malo večji, tako da lahko res plemenitite pol vodo, da ste še kakšen kristalček noter, recimo, bom o tem še kdaj drugič malo več, ampak gremo zdaj nazaj na ta ritual, jutranji ritual mu jaz kar rečem, tako da jaz, ko se vstanem, res meni je prva misel mi je voda, to definitivno, raztegovanje že na sami postelji, da se raztegnem, pretegnem, da nekako poženem to energijo za stalo,
po telesu nazaj in potem dam se najprej vodo v telesu, definitivno. Tako da ni hrana, je voda. Pa da se malo prezehaš, nadihaš in te stvari, ful pomemben, da narediš ta jutranji ritual. In jaz po tem kozarcu ne grem jest. Jaz naredim še svoje rutine zjutraj, ali je to meditacija, ali je gibanje kot lahkotne vaje za pretočnost telesa, karkoli začutim, kaj telo rabi, mu dam. In v bistvu potem pride še drugi kozarec vode, in ponavadi 3 spijem, preden sploh grem na zajtrk, tako da, ker imam rituale, ki so v ciklih, ali je to meditacija, pa grem pol še telovaditi, ali kakorkoli že. V glavnem med temi cikli jaz še dodatne te kozarce spijem, torej po 4. Jaz imam po 4 deci, tako da je tudi res, da ne spijem vse naenkrat, razen prvič, ko se zbudim, oziroma če pa telo to potrebuje, potem pa seveda spijem cel kozarc. Tlele bi vas jaz takole, zato ker zdaj sem že slišala, ja, pa moraš piti po požirkih, bla, bla, bla. Ja, moraš piti po požirkih, ampak takrat, ko telo to rabi. Če je telo dehidrirano, je fajn, da mu dovedeš toliko vode, kakor telo rabi. Zdaj pa, koliko pa telo rabi, pa moraš biti konektana s svojim telesom. Mi moramo svoje telo poznati, mi moramo svoje telo imeti naštudirano in se z njemu dobesedno pogovarjati, ga čutiti, ga zaznavati in ga slišati. To je ful pomembno, da telo slišiš takrat, ko te on rabi, ne da ga tako, pa greš. O tem bom tudi še govorila, ker to je ful večni problem in zato imamo velike probleme s telesom, bolečine in tako naprej. Pa še zmeraj mu rečemo, hiter tableta, pa grem dalje, imam zdaj ful obveznosti, bla, bla. Ampak to so take tajne stvari, ki se nalagajo, pa telo reče, zdaj pa dost. Pa si lahko v posli, pa lahko potem študiraš stvari za nazaj in za naprej in tako naprej. Zdaj se nam spuščala v to, da grem nazaj na vodo, ker sem že malo zašla spet. Tako da jaz bi izpostavila to stvar. Ti začuti, a rabiš 3 deci kozarc naenkrat, ali ga rabiš, ne vem, po požirkih oziroma po deci, recimo. Tako da čez dan je to različno. Zjutraj definitivno pol litra ali 3 do 5 deci, recimo, je fajn, da spiješ. Zato, ker 8 ur nič ne piješ, in telo je res dehidrirano, zdaj pa sploh, ker smo v vročini, pa še toliko več. Švicamo, se premetavamo po postelji in koža res diha, in če koža fejs diha, potem tudi ful dehidrira, ker s tem se hladi. Tako da zato toplo priporočilo za zjutraj, tako smo rekli, toplo vodo, lahko daš not sol, lahko še malo limone, kakorkoli, lahko samo vodo, in to spiješ. Potem pa si lahko razdeliš. Zdaj, če imaš po pol litra, imaš 6 kozarcev, recimo, to je ful hiter. Jaz, če 3 kozarce spijem pred zajtrkom, imam že recimo 1,2 litra, že čist sem že kljubco naredila v prvo tretjino. Tako da bi pa izpostavila še eno stvar. Pi pred jedjo. Med jedjo ne priporočam, da piješ, zato ker se potem vsi sokovi, vse se zmeša in je ta predelava hrane ful daljša in otežena. Tako da ali se napij pred jedjo, torej pol urce prej spi, ne vem, 3 deci, 5, kakorkoli, po požirkih,
potem počakaj, potem imaš obrok in potem spet uro, dve počakaj, da malce ta obrok se noter stensta, po domač povedano, ne, in potem pa pejt ne po pol litra, ampak pa pejt res pomalo. To pomeni po obroku je fajn, pa da piješ res po požirkih. Če ne se ta hrana pa voda, to je tako težo v želodcu potem naredi, da pa otežiš si prebavo in vse te stvari, presnova je počasna in tako naprej. Tako da tlele pa res polagam na srce, dokler ne ješ zjutraj, lahko spiješ po pol litrske kozarce recimo, ko pa začneš jesti, pa pejt na te pač manjše odmerke, pa tako konstantno, ne zdaj, ne vem, rekla je po deci, pa bom deci, pa 3 ure noč, ne. Pač spiješ, spet poslušaj telo, zdaj odvisno tudi, koliko se naješ, koliko je tvoj obrok bil velik, je bil težek, in te stvari, sploh, če jeste težko hrano, ne priporočam pol ful pijače, čestno. Ker res je treba to pol, telo more to predelati, ne v miru predelane, da mu pol še po možnosti kakšno pač težko pijačo še daš, Tako da to je res ful pomembno. Ko začnete v dnevu jesti, je pa fajn, da zmanjšate količino vode v trenutku, To pomeni, ne vem, da zmanjšaš na 2 deci ali deci, kakorkoli pač telo rabi. Tlele je v bistvu i trening, bom jaz tudi tako rekla, da majčkeno se sama s sabo igraš in treniraš svoje telo in ga začneš upoštevati. To je ful pomemben. Tako da zdaj, če imaš po 3 deci, imaš 10 kozarcev in tako naprej, in si to pol porazdeliš, sej približno veš, kdaj imaš zajtrk, kdaj imaš kosilo, kdaj imaš večerjo, in fajn je, da zvečer, preden greš spat, tudi spiješ, čeprav to pa ne bom pa pol hodila na WC. Zdaj je odvisen, koliko v bistvu telo zgublja tekočine v sami noči, Zdaj, če ti res drastično zgubljaš tekočino, in je vroče, pa ne rabiš skrbeti, da bi hodila na WC, recimo, in je res, če ne pa manj spi, recimo, jaz preden grem spat, vedno isti kozarc spijem, Jaz isto to veliko dozo spijem in grem spat, in redko kdaj se zgodi, da moram sredi noči iti še, ne vem, na WC, tako da se bolj dehidrirana spet zbudim zjutraj, Ker telo vseeno rabi, telo se čisti po noč. Telo se res čisti po noč in je tudi zaradi tega dobro, da mu daš čim več vode zjutraj na tešče, torej da ne ješ takoj, da najprej voda, da še to, kar je on sčistil, čez noč, da ti izločiš. Ful pomemben, tole si kar klicaj narediti, tole je res ful pomembna informacija in tlele res je treba ful paziti, da ste striktni, Tako da, če pa ste recimo aktivni čez dan, pa rabite še več vode, ni 3 litre recimo dovolj. Tako da to pa tisti športniki, pa zdaj, ki je vroče, pa če športate, pa na kolo, pa ono pa trete, pol pa rabite še več, pa kakšno sol sigurno še notno, da tako ne gre samo skozi, tekočina, da tudi majčkeno ostane, ker tudi elektrolite potem rabimo malo več, in v vročini in v športu, Tako da, kar se tega tiče, tudi polagam na srce, da pazite na te stvari, Tako da, evo, to je zdaj en tak trikac, ki sem ga pač podala, to, kar pač jaz konstantno delam, Torej, do zajtrka res popijem vsaj 1 liter pa pol, tam nekje od čisto odvisen. Potem, ko začnem jesti, pa sigurno imam 2-3 ure pauze, 2, bolj odvisno, če sem pač dehidrirana, tudi po 1 uri že pijem, ampak to, little one, to ni zdaj neki ful, Pač zjutraj pa vseeno kar dosti spijem, glih zato, da se sčistim, Tako da pač, da gre vsa svinarija, iz prejšnjega dne
da se pač sproti čistimo. No, to je meni ful tudi pomembno. Tako da potem pa lahko si tudi pač zbereš en kozarc, recimo, pa imaš tega za čez dan in potem lahko samo tudi lahko delaš kljubce, če nimaš in mind, da pač koliko sem jih že popila danes, recimo, pa si delaj črtice ali pa kljubce, to ni neki, pač tam imaš neki svinčnik pa en mali ti za nalepati listek, pa je to, se ni to nek problema, za začetek, kad ti to pride v rutino in tako ne rabiš pol več. Za začetek, za motivacijo, ne vem, lahko ti si tudi rožice lepaš ali pa ne vem, na hladilnik recimo, koliko si spila, ful je enih takih lepih motivacijskih, variacij, tako da kamot lahko si tako, malo si popestriš lahko tudi, ni da to neka, zdaj pa še to, dej mečkan tako, joya zraven, ne vem, zapoj si en ton, whatever, sam joy da je zraven, da ni, veš, tist, kar res pol te odvrne, in pol s tako energijo itak namo noč spremenila, tako da je treba dodati klele mečkan radosti, veselja in naredi si tako, da bo tebi cool, a veš, če je tebi cool, da lepaš rožice na vem, hladilnik, pa si jih nalepa, a veš, če imaš take kakve magnetke, pač si jih tako daš v vrsto ali pa si srček, recimo, ali pa whatever, tako da te pol še polni tukaj noter, in je to zelo lepa rutina, lep trikac je taka, tako da jaz res vam želim, da si to rutino postavite, sploh zdaj je res ful vroče in je pravi čas, da postavljate to rutino, pitja vode, pa čim manj pač ostalih pijač, zato ker morate pol še toliko več vode, tako da mehurčki, recimo, pri meni pride v poštev samo donat pa radenska. Donat recimo spijem preden grem jest za prebavo, pa še to une mehurčke ven spustim, ker pač meni mehurčki glih ne ustrezajo, tudi pri radenski isto, jaz pač mečkam zmešam z žlico recimo, da grejo mehurčki ven, pa pol spijem recimo, ker mi je bolj važen, da magnezij pač dobim v telo, ne tiste pač neke mehurčke, ki bolj napihujejo kakaj druga. Tako da klele recimo si pač s tem pomagam, tako da če bo še kakšen mu to pomagala, drugač pa je fajn, da pač nekaj naredite tudi za prebavo, tako da jeste pač ful zelenjave, zdajle ful sočnega sadja, da se že s sadjem hidrirate, tako da je tudi telo pol bolj lahkotno lahko, pa da ne jeste res tist zelo težke hrane v tej vročini, oh my god, samo telesu še dodatno, bom rekla, zelo onemogočate vse procese, tako da, ok, zdaj da ne bom zašla, bom tlele končala, jutri nadaljujemo, se javim, po feelingu noč nam govorila kdaj, ko se javim, na zidu bo itak potem ta video, tako da res te spodbujam, da napišeš tudi svojo rutino, pa napiši mi, koliko do sedaj spiješ vode na dan, to me res ful zanima, pa dej v komentar, samo lahko cifro, 1, 2, pa pol, whatever, toliko nekako imaš feeling, da spiješ, pa če že piješ saj sobno temperaturo, ali piješ še zmeraj ful mrzlo z ledom, recimo, to me tudi zanima, koliko vas je. Ok, no, jaz vas, evo, spuščam v vroč dan, naredite si ga, bom rekla, čim bolj hladenga, več imamo načinov, sem že to govorila, kjer je 3 korake imamo ohlajevanja, tako da pejte si mečka nazaj pogledati videe, drugače pa se jutri vidimo. Živjo, pa pa.